Pozdravljeni. Ponovno so na vrsti vaše pobude ter vprašanja. Danes bomo skupaj skušali ugotoviti, kje se je izgubil Aston Martin. Na začetku sezone 2023 so bili pri ekipi Aston Martina prvi zasledovalci Red Bulla. Predvsem Fernando Alonso v tistem začetnem delu sezone je bil pogostokrat na zmagovalnem odru in marsikdaj je tudi nakazoval, da ga le korak loči od tiste najvišje stopničke. Ampak mi, navdušenci, pogostokrat ne smemo verjeti tistemu, kar kažejo promocijske fotografije, ampak moramo pogledati malce bolj tista gola dejstva. Aston Martin v začetku sezone 2023 je bil druga sila na štartnem razporedu, ampak še zdaleč ni ogrožal Red Bulla. Verjetno marsikdo se sprašuje, kako da pri ekipi iz Silverstona na začetku sezone 2024 niso bili sposobni ponoviti uspehov le iz leta poprej. Ampak mi, navdušenci, vsaj po mojem skromnem videnju, pogostokrat gledamo samo na rezultat. Da se bomo bolje razumeli, si bomo tudi tokrat pomagali z maketami. Ker aktualnih bolidov nimam na razpolago, si bomo pomagali s tistimi, ki so bili na progi leta 76. Tu je Ferrari in Nikija Laude in seveda za njim McLaren Jamesa Hunta. Če je Ferrari v tem primeru tista ekipa spredaj, če gledamo samo rezultate, v bistvu ne opazimo, koliko zaostaja McLaren. 3 ali 30 sekund. V obeh primerih dobi enako število točk. In prav to je po mojem skromnem mnenju tista anomalija, ki je marsikaterega navdušenca spravila v zmoto. Aston Martin je zaostajal ogromno za Red Bullom. Le da tisti skupi rezultati tega niso kazali. Fernando Alonso je bil tretji, je bil kdaj pa kdaj tudi drugi. In seveda ekipe, ki bi morale biti na tistem mestu, so imele velike težave. Tu imamo Tyrrell P34 prav za iste sezone. Na začetku smo videli, da naprimer pri Ferrariju, pri tovarniški ekipi Mercedes, pri McLarenu, so zaostajali. A kar naenkrat, približno od polovice sezone naprej, so prišli pred sam Aston Martin. In to ne zato, ker bi se pri ekipi iz Silverstona tehnično situacija poslabšala, ampak ker niso napredovali tako kot konkurenca. Torej, lahko bi dejali, da Aston Martin se ni izgubil, le ostal je točno tam, kjer je bil. Na prvi pogled izjemno smela in mogoče za koga tudi nelogična izjava. Ampak, če pogledamo končni rezultat sezone 2023 in ga primerjamo s tistim, kar vidimo na prvi polovici letošnje sezone, bomo takoj opazili, da je Aston Martin peti v prvem in drugem primeru. Pustimo sedaj za trenutek število točk ob strani. Aston Martin, peta sila na štartnem razporedu, tako lani kot v prvi polovici letošnjega leta. In tu se sedaj odpirata dve pomembni vprašanji. Zakaj mnogi menijo, da je Aston Martin tista ekipa, ki bi lahko presenetila
In drugič, zakaj Aston Martin ni bil sposoben takega preskoka, kot smo ga videli pri zasledovalcu? Začnimo s prvim pod vprašanjem. Zakaj je prišlo v naše zavesti to prepričanje, da Aston Martin bi lahko nadaljeval s tisto formo, ki smo jo videli na začetku lanske sezone? Čeprav smo ugotovili, da pravzaprav ni bil tako blizu v Red Bullu, kot bi se lahko zdelo samo iz golih rezultatov. Po mojem skromnem mnenju, predvsem zato, ker so razni pisci, avtori, prevajalci, imenujte jih kakorkoli hočete, iz rezultatov Aston Martina delali poenostavljeno rečeno dramo. Namreč prodajali so zgodbo, kako je Aston Martin tisti pravi pretendent za boj pri naslovih svetovnega prvaka med vozniki in konstruktorji. Mnogi navdušenci, še posebej tisti, ki ne sledijo preveč podrobno Formuli 1, so zgodbo kupili, ker na prvi pogled je bila zanimiva. Ampak, če Aston Martin je v resnici na nekaterih dirkah zaostajal za Red Bullom tudi za, na primer, 30 sekund, se bomo vsi strinjali, da pravzaprav ni ogrožal ekipe za Milton Kenesa. In druga točka. Zakaj pri Aston Martinu niso bili sposobni tako razvijati bolida kot na primer pri Ferrariju, pri Mercedesu, pri McLarenu? In tudi tu je lahko odgovor izjemno enostaven. Aston Martin kot ekipa je še danes tista, ki se poslužuje po večini zunanjih dobaviteljev. Šasijo naredijo sami, ampak pogonski sklop, menjalnik in vetrovnik lepo najamejo oziroma kupijo pri tovarniški ekipi Mercedes. Seveda, vetrovnik ekipe iz Brekleja jim je na razpolago, ko ga matična ekipa ne potrebuje. Lep primer je McLaren, ki je med sezono 2023 in 2024 napravila ogromen preskok v kvaliteti. Kaj se je zgodilo takega pri ekipi iz Wokinga? Prenehali so uporabljati, na primer, vetrovnik v Kölnu, ki je v lasti Toyote, in seveda odprli lastnega. In to je verjetno tudi eden izmed tistih delčkov, ki tvorijo zgodbo o uspehu. A da ne boste mislili, pri Aston Martinu gradijo novo tovarno, nov vetrovnik, seveda privabljajo nov tehnični kader, ampak njihov nov modern vetrovnik bo vstopil v delovanje nekje konec leta 2024. V naslednji sezoni bomo lahko videli podoben preskok kot pri McLarenu. In to je tisto, kar marsikdo ne pove, ko, kot sem že omenil, nekako ustvarja dramo. Pri Aston Martinu so izkoristili tiste okoliščine, ki so prišle na dan v začetku sezone 2024, ampak po nekaj mesecih so se zadeve normalizirane in sedaj sledijo svojemu trendu. Njihova forma je približno takšna, kot smo jo videli v drugi polovici lanske sezone. Lahko presenetijo tu pa tam, ampak kakšnih večjih preskokov ni za pričakovati, dokler tudi sami ne bodo začeli izdelovati, naprimer, menjalnika, kar se mora zgoditi v sezoni 2026 in uporabljati lasten vetrovnik, ki pa bo rabil še določen čas, da bo prišel v pogon. Ampak, kot ste razumeli, Aston Martin ni šel nikamor, ni izginil. Le mi, po mojem videnju, smo dobili drugačno predstavo od tiste, ki je bila realna. A upam, da sem tudi tokrat podal vsaj nek racionalen odgovor na tisto, kar so nam ponujali mnogi mediji kot zanimivo zgodbo. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.